Državljanke in državljani so z življenjskimi razmerami v Sloveniji vse bolj nezadovoljni. Tako je tudi v večini drugih evropskih držav. Nekateri s strahom pričakujejo prihodnost, mnogi se ukvarjajo s problemi osnovnega preživetja. Sprašujejo se, kaj se je zgodilo z državo, kaj se dogaja z Evropsko unijo. Državna blagajna je prazna. Zelo problematično stanje javnih financ je novo slovensko vlado prisililo, da se v prvih tednih svojega dela ukvarja predvsem s tem, kako ustaviti slovenski vlak, da ne bo zdrsel v brezno. Evropska unija zahteva izpolnjevanje pogojev, ki bodo dali naši skupni valuti evru večjo trdnost. A to so zahteve, ki jih je sooblikovala tudi Slovenija in bodo terjale od držav članic večjo odgovornost kot doslej. Zdaj je trenutek, da znova dokažemo sebi in svetu, da smo kot narod odgovorni in sposobni sami skrbeti za svojo državo. V skupnosti, skupne valute, oblikovanja skupnega trga in gospodarstva moramo zbližati tudi politično kulturo evropskih držav. Pravno zavezujoči ukrepi morajo resnično zavezovati. Uradni dokumenti morajo biti odraz resničnega stanja. Evropska unija razvija in uvaja številne politike za oživitev gospodarstva. To je prvotno dolžnost samih držav članic, a kljub temu evropska politika pospešuje inovacije, spodbuja raziskave in vidi priložnost za evropsko prihodnost v trajnostnem razvoju. Toda, ali ima unija tudi dušo in srce, ali se zaveda trpljenja ljudi v stiski? In če se ga zaveda, ali jim pomaga? Eno temeljnih načel Evropske unije je solidarnost. Dokler bodo evropski narodi solidarni, tako dolgo bodo živeli v miru in vedno tudi našli pot iz kakršnekoli krize. Od začetka krize v letu 2008 smo v Evropski uniji zelo hitro preoblikovali enega od skladov tako, da je bilo mogoče z njim pomagati ljudem, ki so zaradi krize izgubili službo. Tudi Slovenija je bila prejemnica pomoči za nekdanje zaposlene v Muri. V trenutkih, ko človek ostane brez dela in v najboljšem primeru z nizko socialno podporo, pa se mnogi začnejo spopadati tudi z osnovnimi življenjskimi pogoji. Kaj dati v lonec? Ali bo dovolj hrane za 3 obroke dnevno? Tudi tem najbolj ranljivim ljudem je Evropska unija priskočila na pomoč z razdeljevanjem in to hrane in to pomoč je sprejela tudi Slovenija. Evropski parlament je ves čas glasno zagovarjal to vrstno obliko pomoči. Že nekaj časa pa poslanci opozarjamo, da je trenutna zakonodaja po letu 2013 ne omogoča več. Zato smo na svojem zadnjem marčnem zasedanju od Evropske komisije zahtevali, da si prizadeva za nadaljevanje pomoči ljudem v stiski in veseli smo bili, da smo tako zavezo tudi dobili. Zdaj je odvisno le še od vlad posameznih držav članic, ali se bodo z nadaljevanjem programa strinjale. Seveda si vsi želimo, da bi se finančni in gospodarski kazalci v celotni Evropski uniji čim prej začeli dvigati. A vedno bodo med nami ljudje, ki bodo potrebovali tudi pomoč v hrani. Pred nami so velikonočni prazniki. Čas, ko življenje zmaga nad smrtjo, ljubezen zmaga nad sovraštvom, veselje zmaga nad trpljenjem. Naj upanje ostane v nas skozi vse leto, ter nas takrat, ko utečenih poti zmanjka, spodbuja k iskanju novih poti.